Na naši televiziji pa je gostoval bivši član stranke Desus in še vedno njen poslanec, gospod Robert Polnar. In ne boste verjeli, bil je tako skromen, da je oddajo Ura moči končal pol ure. Ja, vsaka ura moči traja pol ure. Ok, se upravičujem. Ampak skromen je pa bil. Dajmo poslušati, zakaj ga ne morejo izključiti iz poslanske skupine. Da sem najboljši poslanec poslanske skupine Desus in da me iz poslanske skupine ne bodo izključili, zato ker me tudi ne morejo. Ja, iz poslanske skupine. Iz poslanske skupine in da oni tudi niso tako neumni, da bi mene izključevali, zato ker sem pač najboljši poslanec v zgodovini. Dame in gospodje, če ste se slučajno spraševali, kdo je najboljši poslanec v zgodovini, se ne več spraševati. To je gospod Robert Polnar. Ok, mogoče izjava gospoda Polnarja sem vzeta iz konteksta. Ne vem, če ima lahko kdorkoli tako visoko mnenje sam o sebi. Kdorkoli razen mene sebe. Dejmo eno šanso, da popravi vtis. Odkot črpate te primerjave, te verbalne bravure, a se to že naprej pripravite, ali to vam sproti nekak šine v glavo? Ja, jaz kolikor vem, ne, pa tudi mislim, da ne pretiravam, če rečem, veljam za enega bolj načitanih ljudi. Ne. Jaz vam lahko... Kje je načitani v državnem zboru ali ne, nasploh? Ne, nasploh. Razumljivo, to je normalno, da najboljš poslancov v zgodovini tudi en izmed najbolj načitanih ljudi nasploh. Komu to ni jasno? Me zanima, če je prebral mojo knjigo. Moram poslati. Še bolj pa me zanima, če je dobil primek Polnar, ker se tako piše njegovi predniki, ali pa zato, ker je tako poln samega sebe. Dajmo še eno čisto preprosto vprašanje, da vidimo, a blefira, a pa je res tako pameten. Kako pa gledate recimo zdaj na usodo Desusa, no? Ja, Desus je organizacija, z Desusom, ki je na svoji življenjski poti oziroma na tisti krivulji, ki pač pri vsaki organizaciji obstaja, zdaj v tisti fazi, ki se je reče faza smrti. Tle ni pa nobenega dvoma. Stanje stranke Desus je opisal do pike natančno. Je pa res, da zato, da opaziš, da Desus umira, ne rabiš biti načitan, rabiš biti živ. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.